V procesu sprejemanja nakupne odločitve si stranke pogosto postavijo šest ključnih vprašanj. Prvi dve sta na nezavednem nivoju, ostale štiri so pa bolj vprašanja, ki so povezana z logiko sprejemanja odločitve. Prvo vprašanje, ki je ekstremno pomembno, je vprašanje kemije. V strankini glavi se to sliši. Ali si mi kot oseba, prodajnik, prodajnica všeč oziroma ok? Posledično ta val zaradi zrcalnih nevronov sproži odgovor na drugo vprašanje. Ali mi daješ občutek, da si oseba, ki lahko zaupam svoje potrebe, pričakovanja, morda tudi bolečine ali probleme? Torej občutek zaupanja. Ta prva dva vprašanja sta torej bolj mehke narave, kot temu rečemo. Tretje vprašanje je vprašanje strokovnosti oziroma kompetentnosti prodajnika. V strankini glavi se to sliši kot vprašanje, ali ti veš, kaj delaš. Zagotovo ste že kdaj imeli izkušnjo, ko vam je nekdo poskušal nekaj prodati, pa vam ni dajo tega občutka, te gotovosti, samozavesti, da dejansko stoji za svojim produktom. Četrto vprašanje je vprašanje prenosa informacij. Ali te razumem? Ali je tvoj način komunikacije takšen, ki ga lahko jaz akceptiram kot stranka? Dovolj razumljiv, dovolj jasen, dovolj odločen. Peto vprašanje je vprašanje EPP-ja, edinstvena prodajna prednost. Zakaj naj kupim ravno pri tebi? Zakaj ne pri trgovcu ali ponudniku iz druge regije, recimo? Torej, v čem se razlikujete? Šesto, zadnjo in ultimativno vprašanje, ki si ga stranka pogosto postavi, je občutek koristi. Torej, kaj mi prinaša ta produkt? Kaj mi prinaša ta storitev? Zapomnite se eno pomembno kratico. Stranka ves čas vrti to v sebi. Kaj imam jaz od tega? K-I-J-O-T. Pogosto kupimo zaradi tega, kar dobimo, ne zaradi tega, kar plačamo.